Tukaj Vili, Klemen se ga se zapesel, dobro jutro. Vreme se je zelo poslabšalo, nastopilo je južno. Bliža se močen snežni vihar. Obstoje nevarnost za plazove. Kako prosim? Vaša Sonja pride gor, v takem vremenu. Jal je zmorela. Dobro, dobro, bom popazil. Ko dostevam, takoj sporočim. Nasvidenje, gospod profesor. Prav vesele praznike. Hvala. Radio Ljubljana. Vremenska napoved za smučarje. V višinah nad 1500 metrov divjajo hudi snežni viharji z jugozapada. Ker obstoje velika nevarnost vsled snežnih plazov, svarimo vse smučarje, naj brezpogojno opuste vsako turo na višje vrhove. Kakor nam javlja observator z velikega vrha, se bo vreme čez praznike še poslabšalo. Torej, smučarke in smučari, bodite previdni. Strahovite nesreče na velikem vrhu. Skupina petih smučarjev, med njimi tudi hčerka znamenitega profesorja Belarja, se je podala na smučarsko turo na veliki vrh. Med potjo jih je zajel strahovit snežni vihar. Tik pod vrhom se je utrgala ogromna lavina, ki je zasula štiri smučarje in jih odnesla v dolino. Le gospodična Belarjeva je ostala nepoškodovana, ker jo lavina ni dosegla. Njene obupne klice na pomoč je slučajno slišal meteorolog bližnjega observatorija ter jo rešil. Obenem je brežično pozval na pomoč rešilno ekspedicijo, ki pa do danes še ni našla zasutih študentov, ker je morala vsled strahovitega snežnega viharja opustiti vsako iskanje.
Thank you.
Thank you.
Thank you.